Prijatelji moji dragi, ne jaz nekaj zdaj povem. Ne. In sicer, zakaj mi gre na živce, da moramo spet imeti maske. 2 meseca so bile obvezne, 3 mesece, ne vem kako dolgo, pač ta pizdarija bila. In vsakič, ko sem domov pripeljal bejbo za seks, se je izkazalo, da se od spodaj skriva grda baba. V postavo v nulo dobra. Joški, pod masko pa pošast, pizda. In vedno se mi je to zgodilo. Kadarkoli sem ujel kako bejbo od zunaj, sem računal pač na to, da se pod masko skriva neka huda pička in da bo vse okej. In vedno, kadar sem prišel domov in smo se znašli v posli in so maske pač padle, kot radi rečemo, sem se zgrozil. In pa sem pač maske puščal gor, a veš, punca, sem pač maske puščal gor in kar je bilo, je bilo. Od tega, da so bile brez zob, da so imele mazov na nosu, večji od nosa. Ena je imela tu gor še eno oko, če se ne motim. Ena je imela jezik razklan na 4 dele. Le, rej ne bom govoril, In hojs moj, če ti mene poslušaš, ti si meni uničil seksualno življenje, stari moj. Dragi moj, hojs. Uničil si mi seksualno življenje, benti. In zdaj, ko se jaz končno spet navadim, da bejbe vidim takšne, kot so res, in pa zbiram znova lepe punce, ti meni spet uvereš maske, pizda. In zdaj bo spet ista pesem. Šel bom ven, bom zapecel babo in se bo izkazalo doma, da je grda. Ker pač očitno samo grde bejbe nosijo masko, a veš, kaj pizda. Lepe se pokažejo, nimajo problema, grde se pa skrijejo za masko. In hojs moj, če jaz tebe ujamem, kje, jaz jim to direktno v faco povedal, ti si meni uničil sex life. Jaz sem postal znan kot človek, ki seksa z grdimi bejbami. Človek, ki nima pojma, kaj se skriva pod masko. In ti ugotoviš, da je bejba brez zob šele takrat, ko ti izvede oralni seks, prej se ti sanja, Fuck! In zdaj smo spet tam. In zato sovražim maske, evo ga, zdaj pa veste.